Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Do drugega kroga predsedniških volitev so samo še 3 dnevi, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Nič se ne spreminja. V državnem zboru danes poteka interpelacija zoper ministrico za zunanje zadeve Tanjo Fajon, ki jo je vložila opozicijska SDS. Premijer Robert Golob je v svojem uvodnem nastopu ocenil, da bo morda v parlamentu, citiram, vihar v kozarcu vode, da pa se ne bo nič spremenilo. Drži, slovenska politika je žal že dalj časa, vsaj kar zadeva tako imenovane nove obraze, isto sranje, samo drugo pakovanje. Sedaj pa se lotimo 36. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali NPM ali AL, Nataša ali Anže, kdo bo novi pahor. Tranzicijska bogatunka ali nesojeni Janšev naslednik. Kdo bo novi predsednik republike, nam bosta povedala. Naš posebni gost, poslovnež in mednarodno priznani poslovni svetovalec dr. Andrej Vizjak in naš stalni komentator, politolog dr. Igor Lukšič. Andrej, Igor, toplo pozdravljeno. Dobar dan. Dobar dan. Andrej, kakšen je kaj utrip med vami poslovneži, med ljudmi, s katerimi se ti družiš, med ljudmi iz tvoje branže? Im je pomembno, kdo je predsednik republike? Kakšen je kaj utrip predsedniških volitev, če tako rečem, v tvojem fohu? Izvoli. No, prvo bi rekel, glede na volilno udeležbo, da je samo 50%. To se mi zdi, da ni glih, bi rekel, dobro, da polovica Slovenije ne zanima, kaj se dogaja. Glede na to pa, kakšni so argumenti, tudi ko pogledaš STA izjave, ni nekih, bi rekel, vizij, ne na eni, ne na drugi strani, tako da lahko izbiraš res samo, ali ti je nekdo všeč, ali ti ni všeč, ali se kdo komu zameril ali pa ne. Tako da tukaj, bi rekel, je ta cela diskusija, saj v teh podjetniških krogih, v kateri se jaz gibam, dost, bi rekel, opazujejo. Ni, da bi se nekdo resno zdaj sekiral, kdo bo zmagal. Igor, kaj so recimo politološki razlogi za to, kar omenja Andrej? Se pravi, nizka volilna udeležba, nezainteresiranost ljudi, ni tekmovanje programov, stališč, ampak bolj simpatij. Jaz mislim, da je padec politične zavesti nasploh v svetu. Se pravi, ljudje sploh nimajo več predstave o tem, da gre za velike stvari znotraj politike, ampak so dobili postopno v zadnjih 20-30 letih občutek, da gre samo za to, kdo bo pri koritu, kdo bo svojim delil, kdo ima denar, da si to lahko privošči in tistega, ki to zanima, ta se angažira. Torej, če grem na volitve in odločam o tem, kdo je ta, ki naj bi bil pri koritu, sem pravzaprav soudeležen pri tem, kar je na nek način nemoralno početje. To je gotovo en od premislekov tistih, ki ne hodijo na volitve, ki ugotavljajo, da se z glasovi volivcev ne spreminja nič, da ne glede na to, katera opcija zmaguje, je pravzaprav popolnoma vseeno, ker enkrat imamo migracijsko krizo, ki jo noben ni napovedoval v času pred volitvami, potem imamo epidemijo, ki jo tudi noben ni predvidel, potem imamo vojno v Ukrajini, skratka, kar naprej se nam na svetu dogajajo stvari, ki v volivnih kampanjah enostavno ne igrajo vloge, potem pa neka nova ekipa, ki zasede položaj, se mora ukvarjati čist nečim drugim. Tako da je ta demotivacija po moje čisto na nek način upravičena. Ne? Hkrati pa potem prihajajo v politiko ljudje, ki jih zanimajo samo pragmatične zadeve, ker nekako so rekrutirajo zlasti v Sloveniji iz vrst ljudi, ki niso nekako idejno obdarjeni in se nočejo tudi obdajati z ljudmi, ki bi razmišljali, kam pa se Slovenijo vendarle da pelati, ne? Ne samo to, da se zmaga na volitvah in da se premaga nekoga, ki je bil pred tabo, ampak da se to država tudi nekam pele. Tega premisleka ni, te volje ni in potem tudi ljudje nimajo v resnici med čim izbirati.
Andrej, ti si podrobno spremljal tudi parlamentarne volitve, ne, ki so bile pač v Sloveniji zdaj aprila in to dosti prepričljivo zmago Gibanja Svoboda. Zdaj smo pač pol leta potem, vidimo, ne, Gibanje Svoboda velike težave. Najprej so imeli svojo kandidatko, ki na nek način potem ni kandidirala, potem so s tisnjenimi zubmi podprli Milana Brgleza, ki ni prišel v drugi krog, zdaj podpirajo Natašo Pirc-Musar, ampak Natašo Pirc-Musar bi lahko podpirali že od vsega začetka. Kako ti vidiš zdaj te relacije, recimo iz svojega vidika, med predsedniškimi volitvami pa med parlamentarnimi volitvami v tak kratkem časovnem obdobju? Ja, jaz mislim, da ključna figura z obeh volitev je Janez Janša. Nekateri so za njega, nekateri so proti njemu. In vsem, koga daš potem na drugo stran, gre bolj za to, da si nekateri ljudje pač ne želijo, da bi Janša svojo voljo spravo skozi in potem v bistvu cela diskusija gre v to smer in tudi ta soočenja, kot sem videl, so šla zdaj v to smer, da se pač ta povezava z Janezom Janšo išče, čeprav pri predsedniških volitvah to ne bi bilo niti potrebno, ker predsednik je predstavnik vseh in ne ene stranke, tako da bi na nek način bilo lažje, če bi osebo kot osebo z njegovo vizijo ocenjevali, ne pa samo to tekmo, ali bo zdaj spet Janša ali ne bo Janša. Ti poslovno deluješ zelo veliko v tujini, recimo v Nemčiji, pač v Dubaju in tako naprej. A si ti zdaj 10 let, ko je bil predsednik Republike Borut Pahor, ko si ti čutil to, recimo, njegovo predsedovanje na področju gospodarske diplomacije in tako naprej? Jaz mislim, da se je on iz leta v leto gradil. Veliko se je naučil, spremljal sem ga na začetku, ko je v bistvu zmagal z neko populistično idejo, da pač pomaga v garažah ljudem pobirati pri kmetih. Potem kasneje je rato, bi rekel, dosti oglajen, tudi v Faktorju je bil enkrat eno uro, sem prav občudoval njegov nastop, tako da bi rekel, da se je v enega zelo dobrega reprezentanta Slovenije razvil in tudi ugled si je pridobil mednarodni, s tem indirektno tudi Slovenija. Igor, koliko je obremenjujoče za zdajšnje kandidate, posebej za ta dva, ki ste prišli v drugi krog, da na nek način je tu pač Borut Pahor, ne, kot neka stalnica zadnjih 10 let, ki ne more več kandidirati, verjetno, če bi lahko, bi po vsej verjetnosti kandidiral, bi bil po vsej verjetnosti tudi izvoljen. Je to za njo prednost ali slabost, da pač prihajata v to bitko, potem, ko se Pahorju, da tako rečemo, zaradi zunanjih razlogov čas na funkciji izteka? Anžeta Logarja, ki se mu zdi, da je Pahor odigral pozitivno vlogo, je to prednost. Po drugi strani je pa prednost v svojem delu volivnega telesa poskušala tudi Nataša uveljaviti s tem, da se je distancirala od tega, kar Pahor je počel oziroma ni počel in napovedala, da bo ona nekako bolj komentatorka dogajanj, to, kar Pahor ni bil. In to je bilo enemu delu volivnega telesa všeč in jim je všeč, da bi se več oglašala. Zdaj, kot vidimo, zlasti v drugem delu kampanje se je malo glede tega umirila, se pravi, ni več toliko distancirana od Pahorja, kar je verjetno dobro, ker ko se približuješ izvolitvi, ne, potem je treba predvsem pogledati, kaj je vloga predsednika, ne, in kaj je vloga komentatorjev, in pustiš vlogo komentiranja tistem, ki so zato v družbi določeni. Ne? Andrej, tebe kaj preseneča, da recimo Nataša Pirc-Musar v podjetniških krogah nima neke široke podpore, saj javno izražene ne? Jaz mislim, da je to svojim obnašanjem dosegla, ker podjetniški krogi niso tako, bi rekel, agresivni in tudi ne spoštujejo ljudi, ki se preveč izpostavljajo. Podjetniki so ponosni na svoje delo, kar bi tudi ona lahko bila, se je veliko dosegla v življenju. In s tem, ko je pač direktno napadala določene osebe, je zgubila veliko, veliko teh, bi rekel. Verjetno je pridobila na drugi strani, ampak pri teh podjetnikih, ki so malo bolj zadržani in se pač bolj naslanjajo na uspeh in fakte, s takim obnašanjem pač ne moreš dobiti podpore. Igor, smo bili navajni, ne, iz preteklih predsedniških volitev, da ta podpora pomembnih drugih, če smem tako reči, kar veliko pomeni. Ne, konc koncev
kandidatura Boruta Pahorja, sploh na prvih volitvah, na katerih je nastopil, in tvoja podpora oziroma stranke SD, ki se je takrat vodil, je bila izjemno pomembna. Zdaj se mi zdi, da na teh volitvah, ki jih zdaj spremljamo, se bo zaključilo v nedeljo, ni toliko teh nekih zunanjih podpor, razen seveda tiste prve, ne, da tako rečem, prvega gibalca Milana Kučana, Nataši Pirc-Musar. Zakaj po tvoje? Rad bi opozoril še na to, ne, ko je Pahor prvič kandidiral, ga je podprl bivši predsednik vlade Nemčije, je prišel sem fizično. Ja, govoril Gerhard Schröder, ja. Gerhard Schröder, tako, ja. Je prišel in ga fizično podprl, tle je bil en dan, dva. Skratka, si je vzel čas, ker je pokazal s tem, da recimo znotraj leve sredine, se pravi SDP, je resen partner tudi naši stranki. Potem ga je podprl Hollande, tam je bila velika bitka med Kučanovim krogom, ki so hoteli dobiti podporo za svojega kandidata, ne, pa smo vendarle, francoski socialisti vejo, kaj je stranka in so namenili podporo Pahorju. Tako da smo dobili podporo in tudi uglednih kulturnikov, tudi nekih gospodarstvenikov, tako da to je bila resna kampanja, kjer se je pokazalo, da Pahor ni samo imel tist del, o kateri je Andrej govoril, se pravi, ker je poskušal, se približati navadnim voljivcem, ja. Da ljudje je bil, da pozabijo, da je bil predsednik vlade in da mogoče mu tam ni šlo najboljš in se je prikupil voljivcev skozi tist del, ampak da je na nek način to državnik in ga da ljudje rešpektirajo, mislim, da ga spoštujejo in da ima tudi sogovornike in podpornike v mednarodnem prostoru. Zdaj, Nataša Pirc-Musar, ko smo videli, ima samo sošolca, ki je zdaj le slučajno šef futbolske zveze. Zdaj, ne, če ti dotle nese mednarodna podpora, potem ne vemo tudi, kaj bo Slovenijo prve, ne vem, par let. Ne, do drugega mandata, ko bo verjetno spet izvoljena, ker pač tako pri nas funkcionira. Če bo tako, kot je trenutno v slovenskem nogometu, posebej reprezentančnem, ne bo dobro. Ne? Ampak predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ne nam id gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem. Nataša ali Anže, kdo bo novi Borut Pahor? Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno naš posebni gost, dr. Andrej Vizjak in naš stalni komentator, dr. Igor Lukšič. Pogovarjamo pa se o tem, kdo od dvojice, Nataša ali Anže, bo novi Borut Pahor. Andrej, Igor, zdaj, če pogledamo ankete, pač, ki napovedujejo volilni rezultat to nedeljo, so si bolj ali manj enake. Praktično po vseh je v prednosti Nataša Pirc-Musar. Tukaj imam recimo podatke iz ankete Valikona, ki jo je naredil za nacionalno televizijo in potem bi naj Musarjeva zmagala s prednostjo približno 55% proti 44. Kaj vidi pravta na rezultate teh anket? Se tudi vama zdi, da je pač bitka predsedniška na nek način že odločena, ker verjetno par dni pred volitvami je 10% točk zaostanka težko nadoknaditi. Andrej, izvoli. Jaz mislim, da te statistike so samo indikacija. Tudi Mladina je objavila, da pač bo ona zmagala. Jaz mislim, da treba do konca počakati. V prvem krogu je bil on pred njo. Tako da jaz mislim, da ni treba vnaprej slaviti neke zmage, dokler se ljudje niso odločili. Igor? Jaz mislim, da tudi če ne bi bilo volitev, vemo, kako je slovensko politično telo razdeljeno glede predsedniških volitev. Se pravi, zmeraj je en tak rezultat 45 do proti 55 ali pa 47 proti 53 ali pa... Skratka, ta rezultat kaže, kako je volilno telo pri nas levosredinsko in tistemu kandidatu ali kandidatki, ki se uspe pokazati, da je levosredinski predstavnik, ti se je pač zmagal. In to je zdaj uspelo Nataši Pirc-Musar, predvsem s tem, da je pokazala, da je ta pravi desni kandidat pravzaprav Anže Logar in to je bila vsa bitka. Tako da na nek način, ne, če bi na slovenskem kdorkoli postavil, ne, bi rekel, le tole levi, to je desni kandidat, sploh ne treba imeti volitev, ker imamo že 30 let približno isti rezultat. Zdaj,
Borut Pahor je bil 10 let predsednik republike, predtem je bil predsednik vlade, predsednik državnega zbora. Seveda je v vsem tem času spletil tudi veliko osebnih vezi s tujimi državniki. Ne. Verjetno je edini predsednik, mislim, edini politik v Sloveniji, ta hip, ki ima pač nek osebni odnos, tako recimo z predsednikom Ruske federacije, pa s predsednikom Nemčije, pa recimo z predsedniki sosednjih držav, te, ki mejijo na Slovenijo. Koliko se vama zdi, da pač se nam bo poznalo, da ravno v teh časih, da tako rečem, zaostrenih geopolitičnih in globalno-ekonomskih razmer zgubljamo enega taga človeka na eni tako pomembni funkciji? No, jaz mislim, da ni tu nobene izbire. Če bi lahko imeli tretji mandat, bi sigurno bil še tretji mandat. Tako pa nekdo bo začel znova. Zdaj samo vprašanje, da takrat, ko so pač, ko smo njega zbrali, on je imel že nek politični profil, preko na čist drugem nivoju, kot pa zdaj oba kandidata, ki na nek način prihajata to sceno. In oba dva bota iz istega štartala, to pomeni, to mrežo si bota mogla graditi. Sta pa oba dva šolana, imata doktorate, se znata obnašati. Jaz mislim, da si bota svojo zgodbo tudi zgradila. Igor? Ja, mogoče Lejlu Štalek je predsednica Slovaška, ne? Ja, ja. In si ti objavil, kako si jo srečal takrat, ko si bil kot v mladem forumu z njo. Ja, drži, ja, pred 23 leti, ja. Ja, tu se spomnim tudi svoje karijere, recimo, ko se ti srečuješ kot mladinc, ne? Z nekimi ljudmi, ki potem pridejo na oblast, kjerkoli, recimo tudi smo imeli sošolce na fakulteti, ki so pol v Tanzaniji, bili zunani ministri in visoki uradniki. Skratka, to vse vpliva potem na te individualne povezave, ki jih lahko nadgrajuješ in je v shodišču to bistveno boljš ne samo zate, če priješ na funkcijo, ampak seveda tudi za državo. Zdaj, z ozirom na to, da Slovenija ni neki blazno pomembna država v tem svetu, se nam verjetno zelo močno to ne bo poznalo, da zgubljamo enega tazga težko kategornika, še zlasti zaradi tega, ker bo verjetno ostal v igri. Jaz se spomnim, ti ljudje, ki so v jugoslovanski diplomaciji veliko pomenili, recimo gospod Golob Ignac, ki je tudi potem v neformalnih vlogah ogromno naredil potem in za priznanje Slovenije in potem za njeno mednarodno uveljavitev, potem tudi dobil nekaj formalnih vlog. Tako da ti ljudje še zmeraj delujejo, ne? Recimo tudi predsednik Kučan je s svojimi povezavami še zmeraj aktiven na mednarodni sceni. Je pa seveda tragika slovenske politike v tem, da med aktivnimi ljudmi nimamo tovrstnih. Ne? Imamo predsednika vlade, ki je novopečen, ne? Imamo dobro zunanjo ministrico, ki je zelo domača na evropskem terenu, pa malo mogoče manj na svetovnem. In cel kup nekih vajencev. Ne? V tem primeru, recimo, Anže Logar, prej smo pozabili povedati, ne, on je pripeljal v kampanji bivšega predsednika vlade in sedanjega ministra za zunanje zadeve Avstrije, ampak ga je tam skril med svoje istomišljenike na pravno fakulteto. Ne? Če bi ga bolj pokazal, mogoče bi ljudje vendarle... Opazili, da je prišel, ja. Ja, opazili, da je prišel zdaj. Rad za ne par posameznikov, da tega niti niso videli. Tako da je malo sramežljivo, ne, to svojo zgodbo ali pa to dimenzijo razkazoval. Tako da neke blazne tragike ne bo, še zlasti pa je to od tega odvisno. Ne. Se pravi, če bo nova predsednica angažirala vse te ljudi, se pravi, da ne bo samo ta dva, ki sta jo formalno podprla, ampak tudi obstoječega predsednika angažirala za kakšne aktivnosti, ki bo pomembne ali pa so pomembne za Slovenijo, pa tudi druge verjetno ljudi, ki so ne nazadnje tudi te uspešne gospodarstvenike, kot je kolega Andrej. Ne, to bi vse lahko vplivalo. Je pa seveda problem, ne, če ti priješ kot vajenc, ki si do zdaj delal samo privatne posle v nekem ozkem krogu, ne, samo za, kaj je mene, 2-3 ljudi, ki so res da bili bogati ali pa so tudi tvoje pomočjo obogateli ali pa za si vodi neke odvetniške pisarne. To je čist druga dimenzija. Ne. Kako ti sploh svetovalce rekrutiraš? Kako jih zbiraš? A sploh veš, da ne veš vsega in kje poiskati ljudi, ki se spoznajo na te mednarodne
politične dimenzije, da jih znaš v pravi čas vključiti. To so te dimenzije, ne, ki pa vendarle bojo umankale in to je Pahor imel. No, mogoče tle je ena tema, ki se je načel, to je to nasledstvo. Torej, ko imaš veliko podjetje v tujini, se eno leto prej, če je dobro organizirana primopredaja, to nasledstvo pripravlja in potem v bistvu ta tranzicija sploh ni tako težka, ker v enem letu lahko predhodnik novega uvede, to pač v politiki speljemo drugače, ampak bi se lahko od gospodarstva odčili, da je ta, bi rekel, pri ključnih funkcijah, da je ta vodstvena tranzicija pomembna in da je to tudi en postopek, en proces, ki se ga da načrtovati in tudi sistematično speljati preko malo daljšega obdobja. Približno eno leto rabi nov vodja, da se upelje in v tem času bi lahko tranzicijsko bila in stari in novi. Ja, sej mislim, da tudi nič ne preprečuje novo izvoljeno predsedniku, da tako kot je Igor rekel, vsaj v neki formalizirani vlogi tudi ohrani pač dosedanjega predsednika republike. Ne vemo, da tudi po zakonodaji ta ima še eno leto pisarno in neke druge privilegije, tako da to, kar ti praviš, Andrej, bi se na nek način dalo. Ampak tole me zanima, Andrej, Igor, vajno mnenje. Zdaj, ne glede na to, kdo bo novi predsednik, Nataša Alanže, kaj po vajnem mnenju bi morala početi na domačem političnem parketu in na mednarodnem, zato da bi bilo to v korist Slovenije? No, tukaj jaz prihajam iz okolja, ki je bolj kompetitivno ne kot oseba proti osebi, ampak kot država proti državi. Torej, pri obeh mi manjka ta vizija. Trenutno gledam v Saudski Arabiji, kako se kralj izpostavlja in bi naredil rad turistično državo iz Saudske Arabije in gradijo hotele, gradijo celo mesto Neom. Dogaja se, zbral je sredstva, investiral, ima svetovalce, ki imajo neke zgodbe in za vsako stvar obstaja strategija in vizija. Podobno si Dubaj trenutno po tem, ko je konc Expoja, se je našel novo zgodbo, torej zdaj poskuša postati tehnološko najbolj napredno mesto na svetu in ima spet zgodbo, tečejo programi, se zbirajo denari, dogaja se. Tukaj pri nas pa mi to pri obeh volitvah manjka in že pri volitvah za premijera in tudi zdaj za predsednika, kaj je slovenska zgodba? Napisal sem knjigo Postanite prvi na svetu. Lahko bi si mi tudi neko zgodbo umislili, kjer smo mi najboljši in bi to zgodbo peljali. Jaz mislim, da bi potem tudi bila in volilna udeležba višja in tudi podpora posamezniku, ker bi si s to temo naredil ime, ne pa z osebnimi lastnostmi. Če navežem tle na Andreja, ne, mi smo šli 2008 s programom Slovenija v vrhu sveta. Zelo podobno temu, kar si Andrej ti razmišljal. Se pravi, tam na ene 100 straneh je bila napisana neka vizija, kako bi se to dalo doseči in v katerih dimenzijah Slovenija lahko pride v vrh sveta. Zdaj, žal, tovrstnih debat ali pa ponudb ni več. Jaz mislim, da bi to bilo treba nadgrajevati. Zdaj, dobro, predsednik, predsednica nima nekih blaznih pooblastil, ampak tisto, kar vendarle umanka pri predsedniku je, ne, da potem zapolnjuje ta prazen prostor, ki ga nekako mora napolniti to svojo prisotnost, ker nima pooblastil. Drnovšek si je izmislil neka posvetovanja, ali pa če rečemo, Kučan je dejansko funkcioniral, on je imel cele ekipe, mreže, ljudi še iz časov pred tem, od tega, ko je bil predsednik mladine, pa do tega, ko je bil predsednik predsedstva Zveze komunistov in tako naprej. Skratka, to je neka učinkovita mreža, ki je funkcionirala. Neodvisno od tega, da je bila predsedniška funkcija zelo oska. Mogoče tukaj treba razumeti leadership, torej modern leadership ne gradi na pooblastilih. Tudi mi, svetovalci, ki delamo velike premike, mi nimamo pooblastil. Imamo pa dobre ideje in imamo dobro analitiko, s katero lahko te ideje dokažemo. Tako da dober vodja danes je nekdo, ki za kulisami dela in drugi potem se borijo za njegove ideje, je pa tist, ki da smer, ki da idejo. In to je vloga predsednika. Predsednik je tist prvi človek. Premijer to izvaja. Predsednik pa da vizijo, da smer. In sploh, če je možnost 10 let to smer dati, je to dobro za državo, ki se lahko pripravi in res v določenih stvareh postane prva. To je super, to je tudi moj poudarek bi bil, če ne bi ti uskočil, ampak super. In od tu naprej je blazno pomembna zgodba izbira teh najožjih sodelavcev. Če bi imela to vizijo najprej, kaj pravzaprav narediti,
Potem bi lahko znala zbrati te najožje sodelavce, kjer je predsednik spet sorazmerno omejen, ker za njih nima denarja, ta kabinet je zelo šibek. Zato bi mogla biti verjetno ena od aktivnosti nove predsednice, predsednika, da si od države izbori, da dobi nekaj več tega stafa, ne, se pravi ljudi, s katerimi so profesionalno lahko dela, ne da ima samo upokojene svetovalce, to, kar je... Če delajo brezplačno, ja. Ja, tako. In potem gre naprej, ne, to, kar je Andrej govoril, se pravi, da angažira ljudi in se nekako prizadeva, da tam, kjer so veri v državi, da se angažira ljudi za, za tisto smer, se pravi, kamor on misel ali pa ona misel, da bi ta država morala iti. Ne. Tega predsedniki niso delali, ne, žal. Recimo tudi predsednik Pahor, ki je vodil ta proces Brdo, tega ni razširil, ni razširil na vlado, ni razširil na to, da bi vse vlade teh držav oblikovale nek budžet, s katerim bi temu procesu poskušali postopno dajati neko vsebino, se pravi najprej se začne s pospešenim kulturnim sodelovanjem in tako naprej. To so vse prepustili nižjim ravnem in nekim temle zelo formalnim proceduram. Niso tu dajali neke močnejše energije. Tako da to, kar je Andrej govoril, se mi zdi, je blazno pomembno. In če bo nov predsednik, predsednica ugotovila, da so pristojnosti, ki jih ima na razpolago, čist zadost velike, ne, in se ne bojo zaletavali. Ne. Tle sem videl in pri Donošku in pol pri Pahorju vsake tog časa, oni so se zaletavali in so šli v organizacijo nekih okroglih smis na posamezne teme, ki so bile v javnosti izpostavljene kot pereče in so potem na tem poskušali vzdrževati nek svoj imidž in legitimnost, da so pod svojo žarometov. To je, so bile bolj PR-ovski triki, ne, kot pa to, o čemer se mi zdi, sva midva govorila, ne, da, da ti imaš vizijo, jo utrjuješ, neguješ in potem tu državo nekam vodeš. Ne. Prav ena stvar je, da našo dobro naredil, takrat je on organiziral en velik projekt, takrat je bilo 200 svetovalcev, ki so bili mobilizirani in so razvili ali pa smo razvili, sem jaz tudi zraven, sektorsko strategijo. Tako da smo rekli, v katerih sektorjih se bo Slovenija razvijala, na kakšen način se bo razvijala in je v bistvu ta inercija šla od njega. Čeprav on ni bil nikoli agresiven, da bi svoje ideje forsiral, je pa imel ideje in jih je znal na tak način komunicirati, da so potem ljudi temu sledili. In jaz mislim, da tukaj je tudi umetnost zdaj našega novega predsednika, da bo imel, da bo on tist prvi, ki bo vedel, kam gremo in, in kaj bomo dosegali in da bo znal ljudi prepričati. Za mene so vedno te faktorje uspešnega vodja, koliko si ti prepričljiv. Torej, eno je, da moraš biti samozavesten, to sta oba. In tudi danes, ko sem eno predavanje za podjetnike, sem to anketo v predavanici naredil, sem rekel, ok, če imamo štiri faktorje, kje vidite oba kandidata? In so si rekli, oba sta samozavest, oba sta disciplinirana, tako da to tukaj ni razlik. Zdaj samo za njo so rekli, da je ona bolj odločna, za njega pa, da je on bolj prepričljiv. In tukaj nam manjka idealen kandidat, ker idealen kandidat bi mogel imeti oboje, bi mogel biti in odločen, in prepričljivo. Ampak ravno to, kar ti, Andrej, si prej rekel, ne, se pravi, da pač nekdo dela za zaveso, tako rekoč za kulisja, je, je dober vodja, po drugi strani pa vidimo zdaj neka blazna intenca tudi strani, kaj pa je svem, političnega prostora pri nas v Sloveniji ali pa glavnih očitkov dosedanjemu predsedniku Pahorju, da se je premalo oglašal, ne, o čemer je tudi Igor govoril v prvem delu oddaje. Kako gre zdaj to skupaj, ne? Po en stran bi ljudje radi, da se predsednik kar naprej oglaša, po drugi stran pa ti, Andrej, praviš, da dobri vodje pač delujejo bolj v ozadju, se ne silijo toliko v spredje. Zato, ker imaš večjo akceptanco. Če ti najdeš pot, ki jo drugi s tabo delijo, si naredil dovolj in potem je lažje, če drugi teče po tej poti in tudi riziko za posameznika, ker če se ti posod postaviš naprej, si te napadajo in to se je zgodilo večino našim politikom, da so se pač z neko temo izpostavili, potem takoj opozicija na to temo skočila in potem je bila tema uničena, še predno je zaživela. Tako da tukaj je dobro in to je tudi umetnost, da najdejo temo, ki jo res država potrebuje in ki jo lahko delijo ali desni ali levi, to pa sploh ni več vprašanje, ker predsednik bi mogel biti za obe strani odgovoren, ne samo za, za eno.
Igor, kaj se tebi recimo zdi? Ne? Zdaj, kdorkoli bo že v nedeljo izvoljen, bo pač imel 5-letni mandat, za razliko od vlad ne, slovenskih, kjer smo navajeni, da redko katera konča polni mandat pri predsedniku republike, verjetno tega strahu ni in verjetno tudi dobre možnosti, seveda glede na to, kaj bo on ali ona storila v mandatu, da je še enkrat izvoljen, se pravi neka stabilnost 10 let. Se ti zdi to dobro in kaj po drugi strani, če pa se po enem letu izkaže, da pač volilna izbira ni bila najboljša, kaj potem? To imamo problem, pač smo ujetniki volilne izbire, morali bomo živeti s tem, ravno tako kot zmeri v demokratični družbi. Težko je zlasti predsednika, ki ni aktiven in ki ni neka usodna zgodba, potem odstranjevati. Po eni strani je v tem primeru fajn, da ni tako usodno, ne, kakšen je predsednik, če bi bil slab. Je pa tako, ne, to, kar je Andrej govoril, problem pri politiki v primerjavi s biznisom je v tem, ne, da široko volivno telo odloča o tvoji ponovni izvolitvi. Ne. In racionalno preverjena uspešnost po nekih kriterijih, ki veljajo v biznisu, to navadno ne šteje. Ne. Zato recimo vsi ti očitki Pahorju, ne, Instagram, men in tako naprej. Namreč vsak politik mora nekako skrbeti za to, da bo pri ljudeh priljubljen, predvsem pa zadnje pol leta, zadnje leto mora skrbeti za to, da bo ponovno izvoljen. Ne. Zdaj, če ti gre ta priljubljenost ali pa neka vera ljudi v to, da si ti ta prav, v franže, ne glede na rezultate, ne, ti pač to bolj malo pomaga. Zlasti, če misliš delati za 2 mandata. To je neka specifika, ki jo sicer volivno telo, zlasti tist del, ki je malo bolj intelektualistično naravnan, in v tem smislu malo bolj zahteven od navadnega common sensa, težko prebavlja. Ne? In potem to, kar gre ljudem zelo pod kožo in prenaša glasove, navadno intelektualnemu delu ni všeč. Ne? In to se je pri Pahorju najbolj pokazalo, ker jih je itak iritiral že od samega začetka. Pokazalo se je to recimo pri Tirku. Ne? Tirk na ta del ni kaj dosti dal. On je predvsem verjel v to, da če bo to delo, kar se njemu zdi dobro in v korist države, po nekih racionalnih kriterijih, da bo to zadost. Ne? In tle se je zelo uštel, ker so ljudje njegovo držo pripoznali kot arogantno, vzvišeno in ni nič na tem delo, da bi se tle malo ljudem približal in pokazal, da je vendarle dober predstavnik ljudi in da z njimi čuti. Ne? Ja, Andrej, zdaj imamo 2 kandidata v drugem krogu. Ne? Anže Logar je dolga leta že v politiki, mislim, da 20 let, dolgo časa je bil poslanec, tudi zunanji minister, tako naprej. O njem praktično vse vemo. Še največji prtljažnik ima pač to, da je član stranke Janeza Janše, to mu tudi druga stran nenehno očita. Pri Nataši Pirc Musar tudi dolga karijera na različnih funkcijah, ampak v bistvu je zdaj vstopila v politiko in tako je že štarta na najpomembnejšo politično funkcijo v državi po ustavi. Ne? Je lahko to velik riziko, jo lahko okay, iz njene preteklosti pozitivnega, seveda v tem smislu mislim predvsem negativnega, dohiti in bo potem imela probleme z to legitimnostjo, o kateri je zdaj Igor govoril. Ja, jaz mislim, da glede na to, da Slovenija še zdaj ni prebavila te tranzicije in da je veliko proti tem tajkunom in vsem tem, da tukaj ona ima nek handicap. Čudim se, da v soočenih to ni bilo močneje podarjeno. Po drugi strani pa, če se bo Slovenija odločila za njo, jaz upam, da bo pol končno, bi rekel, ta agonija proti nekem osebnemu prestižu, Rolls-Royceom in ne vem kakšnim statusnim simbolom končno minila, ker je bila tudi, bi rekel, za Slovenijo to bolana zgodba, da vsak, ki ima kaj več, mora to skrivati in se tega srmovati. Tako da, bi rekel, po eni strani ima handicap, po drugi strani je pa na nek način daleč prišla s tem handicapom in na nek način je Slovenija to, ta handicap oprostila. Igor, zdaj stojine smo navajeni, ne, da ti bližnji, najtesnejši sodelavci ali pa celo sorodniki v končni fazi, pač politika na funkciji,
so prva tarča, ne, tistih, ki bi si želeli koga druga videti na tej funkciji. Misliš, da se lahko tudi v Sloveniji kaj tazga zgodi, da tudi ta soprok Nataše Pirc-Musar v končni fazi njena osebna zgodovina, ne, z najhujšim tekunom v Sloveniji, Darkom Horvatom, kar smo jih imeli, se lahko to še pozna zdaj na volitvah oziroma pol v mandatu? Jaz mislim, na volitvah bi se že poznalo zdaj pri tem rezultatu, ne, ker tisto, kar je ne uspelo, je to, da se je prikazala kot leva kandidatka in enostavno plašen se nauči na ta podatek, nobeden ni reagiral od teh njenih volivcev. Mi imamo en trend v politiki, ki je opelo Berlusconi, se pravi, da prihajajo zelo bogati ljudje v politiko, prihajajo zato, da bi še bolj obogateli ali pa zato, da bi si zaščitili bogatstvo. Mi smo del tega trenda, ne, imamo predsednika vlade, ki je na tak način prišel, se pravi, z lastnimi podjetniškimi zalogami, se pravi, ni rabo stranke za to, da ga financira ali pa da ga upeljuje, da ga socializira, ampak socializacija ni bila potrebna, denar je imel pa svoj. In zdaj se nam podobno dogaja pri predsedniških volitvah. To smo pač del tega trenda, ne? Se pravi, Trump, Berlusconi, češki predsednik, zdaj imamo celo predsednika vlade v Angliji, najbogatejška v zgodovini, nekako 700 milijonov funtov težak. Se pravi, to je, smo v trendu, sicer v slovenskih razmerah, ja, ne, se pravi, bogatija je par milijonov, ne, ja, ne 100 ampak, milijonov in to, tako naprej. To, kar je Andrej govoril, dobro avto, pa še malo zelo. Ja, yes. Tako da to, kar je Andrej govoril, ne, je ena stvar, je do zdaj je veljalo, recimo, in mi vemo tudi iz strankarskih zgodb, ta, ki se ukvarja z denarjem, ne gre na volitve. Ne, sekretari strank in tisti, ki se ukvarjajo, ne grejo na volitve, ker denar je zmeraj sumljiva zgodba. Ja. Se pravi, če ti hočeš bogatet, ne smeš v politiko. Zdaj pa imamo drug trend, ne? Da če si bogat, edino lahko greš in zmagaš, ker ti to pomaga, ker enostavno na drugačen način do sredstev za kampanjo ne moreš prideti. Yes. Zdaj, kaj to pomeni potem, ko si na oblasti? Mi vemo, kaj se je zgodilo z Berlusconijem, kaj je delal Trump, se pravi, one dva sta delala za lastno bogatstvo. Kaj se bo zgodilo v našem primeru, v primeru predsednika vlade, v primeru predsednice države, to bomo še videli, ne? Jaz bi tle nekaj sam... Lahko Andrej, ki se nam na koncu izvoli, ja. Torej, jaz sem imel takrat pri Bertelsmannu član uprave, ko je Schröder bil izvoljen. In mi smo mu za te volitve, ki jih bo zmagal čez 6 mesecev, že torej 6 mesecev prej čestitela našemu management kongresu. In zdaj mi poveta, kaj je razlika, da ti kot predsednik ali pa premier delaš za nekega drugega milijonarja, kot pa Berlusconi, ki je pač delal za sebe. Na koncu koncu, če so si na nek pošten način prislužili ta denar, zakaj ga ne bi imeli? Se so s tem tudi dokazali, da so uspešni, da pa je denar potreben, da lahko politika sploh zmaga volitve, je pa po celem svetu zelo jasno. In takrat pač tudi jaz zgubo ilusije, da je to neko volja ljudstva, da zvoli nekoga. Če imaš pravega sponzorja, boš pa zmagal volitve. Evo, se mi zdi, da je to kar dobra, dober zaključek, da tudi malo obvisi v zraku. Dr. Andrej Vizjak, dr. Igor Lukšič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil tem, kdo bo novi predsednik, že 792. faktor na TV3. Gledajte, naša vdaja je tudi ta konec tedna, mi pa se uživo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali, kakšna predsednica bo Nataša Pirc-Musar. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.